Pred vami mladimi je na tem svetu živelo približno 4000 generacij. Zadnjih 8 je odkrilo nafto in je seveda začelo izkoriščati in seveda s tem tudi do neke mere se osvobodilo ekoloških omejitev. In pravimo, da smo stopili v novo geološko dobo, poimenovano po nas, antropocen. Po drugi svetovni vojni se je vpliv človeka na okolje eksponentno povečal. Govorimo, da se je začela doba velikega pospeševanja, v kateri živimo še danes. Pa ne gre samo za povečano rabo fosilnih goriv, gre za cel proces globalizacije, ki je sprožil skokovit napredek po eni strani znanosti, tehnologije, pa seveda tudi naraščanje prebivalstva. Seveda eksponentna rast povzroča danes probleme in povzroča tudi svetovni nazor, ki ga ponavadi imenujemo kar neoliberalizem. Skratka, kaj je neoliberalizem? Gre za neusmiljeno izkoriščanje javnega dobra, od naravnih dobrin do končni fazi genetskega materiala. In ravno to skupaj za globalizacijo poganja še danes antropocen. Zemlja je za človeka čudovit planet, ravno prav oddaljena od sonca, z obilico vode in bogatstvi, ki jih skrila njeno kopno. Ampak ta planet ima eno napako. Planet ne raste. Naš gospodarski model pa predvideva nenehno gospodarsko rast. In seveda na račun zemlje, kot da je ta neka brezplačna samopostrežba. In seveda, ker planet ne raste, ravno to nenehno hlastanje povzroča obilico okoljskih problemov. Podnebne spremembe na eni strani, onesnažen zrak, zakisanje oceanov, tanjšanje ozonske plasti, problemi z kemičnim onesnaževanjem, porušena cikla ogljika in dušika. To je vse, kar je dejansko posledica napačnega prepričanja, da je Zemlja planet, ki raste. Generacije rojene v 20. stoletju smo vam, rojenim v 21. stoletju, po eni strani zapustilo kopico čudovitih izumov in tehnologij, po drugi strani pa seveda tudi kopico nerešenih okoljskih problemov. Te bomo morali reševati skupaj. Dejansko, če želimo imeti kakovostno in normalno življenje v prihodnosti. Ni lahko popravljati napake svojih staršev, vendar pri tem nam pomaga znanje. In ravno knjiga Planet, ki ne raste, vam bo povedala, kje so problemi in nakazala pot do rešitev. Delovati v prid okolja pravzaprav pomeni delovati v korist vseh nas.